kakšen je vaš background? A ste naravoslovci po duši ali kakšen biolog zraven, kakšen mikrobiolog? To me zelo zanima. A vas lahko vprašam? Svetlana inženir, pa elektrotehnika, kaj? Zootehnika. Zootehnika? Mikrobiologija. Mikrobiologija. Biologi. Zdaj smo zelo pisana druščina in jaz predlagam, da gremo čez tole predavanje in na kar ostalo. Kako se vam zdi, da grejo stvari prehiter, niso razumljive, ne ostalte, ker v bistvu smo nehna skupina in se lahko mirne duše pogovarjamo. In sploh ni bistveno, če čez vse pridemo, važen je v bistvu, da tisto, kar je povedal, je nekako razumljivo. Tako da, mogoče sam s tem začnem, kar pravzaprav večina od vas tukaj ve, ne, da na rastlinah in v rastlinah imamo veliko število mikrobov. Samo nekaj takih, ki lahko povzročajo bolezni. In se to zgodi bolj po slučaju, kot pa, ali pa zelo, zelo majhen procent takih mikrobov povzroči bolezni, kot pa bi bilo to pravilo. Vse vemo, če v bistvu podrgnemo po koži, pa pogledamo pod mikroskopom, bo tam polno različnih bakterij, kvasov, drugih mikrobov. In nekako sem si zastavila, da bi se prebil čez to, kako lahko te mikrobe, ki so mikrovelikosti ali pa celo nanovelikosti, to se pravi, da jih ne moramo opazovati z očesom, zato da jih vidimo, potrebujemo mikroskop, kadar jih pa je pa zelo veliko in se zelo namnožijo, jih pa lahko tudi gledamo, njihove kolonije, naprimer pri bakterijah. Skratka, kako lahko ugotavljamo, a so te mikrobi v rastlinah, čeprav vemo, da imamo opravka z zelo majhnimi živimi. Potem bomo probali se tudi odgovoriti na to, ali lahko opravljamo te analize kar na polju, nekatere od teh, kot boste videli, so razmerno kar komplicirane. Ali so lahko okoljske vode vir mikroorganizmov tako za bolezni rastlin, kot za človeka in kakšno povezavo imamo med rastlinami in humanimi virusi, pa ne samo virusi, tudi bakterijami. In osredotočili se bomo predvsem na viruse, bakterije in fitoplazme, ki kot rečeno jih lahko vidimo, če imamo mikroskop, tole je fluorescenčen mikroskop, tele dve slike in tukaj vidimo bakterije v povečanem posnetku z elektronskim mikroskopom, to so pa virusi, to so pa posebne bakterije, tudi kot jih vidimo z elektronskim mikroskopom. Skratka, enocelične tvorbe v primeru bakterij, oziroma pri virusih govorimo samo o tele palčke, to vidimo njihove beljakovine, noter imajo pa genski zapis nukleinsko kislino in če rečem DNA ali pa RNA, večina od vas ve, da gre pravzaprav za osnovno informacijo v življenju in tam je v bistvu vse zapisano, kakšen mikrob zgleda, pa ne samo mikrob, tudi rastlina, človek, vse, vse njene lastnosti, vse lastnosti organizma so napisane v nukleinski rastlini, v nukleinski kislini. In zato, ker pri nekaterih mikrobih nimamo praktično drugega na voljo kot njihovo beljakovino in nukleinsko kislino, so to tudi tisti elementi, ki jih potem lahko določamo. Za začetek bi vam malo pokazala, kaj pravzaprav posamezen mikrob, ki povzroča bolezni na rastlinah, lahko naredi na rastlinah, kakšna bolezenska znamenja ali pa simptome povzroča. Tukaj je en krompirjev virus Y, ki pač povzroči, da so gomolji krompirja popolnoma neužitni oziroma, da ga bom rekla, ne zgledajo prav dobro in na njih se v bistvu zelo velikrat naberjo različne glive in zaradi tega pač takih gomoljev nihče ne prodaja. Kako zgledajo bolezenska znamenja, poleg tistega, ki smo ga že videli, recimo to so spet različni virusi na papriki, na krizantemah, na polju, pa na poru in iz tega vidimo, da so ta bolezenska znamenja zelo, zelo različna. Včasih so prav dekorativni, čeprav predelovalci ponovat ne razmišljajo o dekorativni plati rastlinskih virusov.
No, potem imamo pa še ene posebne virusom podobne mikrobe, to so pa viroidi, ki pa nimajo svoje beljakovine, ampak so sestavljeni samo iz RNA in ta je v bistvu okrogla, zvita, ampak zelo efektno povzročijo zmanjšanje rastlin pri rastlini, ne bolna rastlina, zdrava rastlina. No, tole smo pa že pri bakterijah, kjer pa pravzaprav lažje rečemo, aha, tukaj gre pa za bakterijo, ne gre za kakšnega drugega povzročitelja bolezni. In tole je rjava milova gomoljev krompirja, ki je karantenska bolezen, oziroma karantenska bolezen, se pa bakterija, ki jo povzroča, jo poskušamo eliminirati, kadar jo najdemo v Evropi, ali pa saj omejiti njen obseg, preprečati vstop v države. In kadar jo najdemo, takrat je v bistvu treba te gomolje zasipati, nekaj kot le vidite, vse sanitarizirati, skladišča, orodje, 5 let je prepoved gojenja krompirja na tistih njivah, skratka posledice so zelo hude, če pride do tega. Ne? In glavni vir za Evropo je po eni strani Evropa sama, ker nekatere države imajo vire, ne? Recimo Nizozemska in Anglija, v veliki meri pa uvoz jedilnega krompirja iz Egipta, ki se dogaja tam nekje med januarjem in marcem, da krompirje ima, ne? Takrat pride iz Egipta in celo porečje reke Nil je okuženo s to bakterijo, zato pač kontrolirati to. Ja. Kako ostri nadzor na meji? Na meji se pravzaprav iz vsake pridelovalne enote v Egiptu povzroči ena pošiljka. In recimo pri nas se pregleda se vse, recimo 25 ton se vzame na ključno eno vrečo, na primer, in potem inšpektori to pregledajo, prevežejo in če najdejo bolezenska znamenja, potem to pošljajo v laboratorij, kjer se opravi laboratorijske analize in se ovrže ali potrdi okuženost. Sorazmerno, kar ostre nadzore, če najdejo okuženo pošiljko, potem krompir mora iti nazaj, ne more stopiti v Evropo. In ko najdejo 4 take pošiljke na leto, prepovejo voz v Evropsko unijo. Iz tiste države? Iz Egipta, ja. Egipt je glavno. A samo Egipt primarni cilj? Egipt je primarni cilj zato, ker je nekaj okužene pretoki in tako naprej. Ta bakterija zelo dobro preživi na drugih rastlinah, ne samo na krompirju. Izrael jo nima recimo, Cipar jo nima, tam, kaj še uvažamo, tako da pravzaprav velik držav pa ni, iz katerih se lahko krompirje uvaža. Sem odgovorila na vprašanje. Po Južno Ameriko? Prosim? Južno Ameriko. Iz Južne Amerike ni dovoljeno. Južna Amerika je v bistvu domovina krompirja in ne bom rekla leglo, ampak ogromno rastlinskih bolezni in krompirjevi bolezni, ki napadajo krompir, zelo veliko različnih virusov izhajajo od tam seveda. Tako da je v bistvu dovoljeno samo z nekaterih držav. Hrušev žit, gotovo ste slišali za to bolezen, ki v bistvu napada hruške, kot se mi pove, jablane, pa tudi druge rastline iz družine rozacee. To se pravi zelo veliko okrasnih grmov in ožig se pa zato reče, ker kadar so vremenske razmere ugodne, pride do uničenja celotnega sadovnjaka. V bistvu odmrejo drevesa en za drugim. To so zelo, zelo velike škode in tisoče in tisoče rastlin je bilo odstranjenih, ker v bistvu o vsem tem, kar zdaj govorim, zdravila ni. In doktor Jojboli lahko samo pove, aha, diagnosticira bolezen in potem reče, treba je eliminirati. Ali pa treba je preprečiti širjenje. Potem bomo pa še kaj pol povedali, na kakšen način se te mikrobi širijo. No, potem so pa razne bolezni na zelju. Taka tipična bolezen na zelju, ki jo povzroča ena bakterija iz Redux Antomonas, kadar je zelje zelo okuženo, ni vas smrdi na deleč, če veste vem zelja in nekaj res smrdi. Komod je tudi na tvojem vrtu zaradi tega, ker je zelo razširjena bakterija. Potem je skoraj potovo za okužbo z bakterijo.
ova seveda na breskvah, ista bakterija z iste družine, na različnih paradižnikih, paprikah, na orehih, na božični zvezdi, na sadnem drevju recimo imamo eno zelo zanimivo bolezen, bakterija, ki nima celične stene, je taka amorfna, reče se je fitoplazma in ne more preživeti zunaj rastline, no, ampak potem zgledajo jabolka, kadar je drevo okuženo odpole, ne, z zdravimi, take metle na drevesu, podobna bakterija, ki potem začne drevo cveteti enkrat avgusta, se mu vši zmeša metaboliza, bo mi neče časno, tako da drugač pa zgledajo pač breske takole, ne, pa zelo slabi plodovi so. Češnje so tudi gostitelj češnje, recimo tale vidite, se suši popolno mame. No, zlata trsta rumenica, kdo je že slišal za zlato trsto rumenico? Ja? Eden. Redo. Dva. Redo. Zlata trsta rumenica je bolezen vinske trte, ki je prije do odmiranja celih rastlin. Najprej odmrejo, tukaj najprej opazijo pridelovalci, takole lejte, se začnejo listi rdečet ali pa rumenet pri belih sortah, začnejo propadati grozdi in potem končni konsekvenci, recimo v roku 2, 3, 4 let po okužbi rastlina v kompletu odmre. To recimo, če greste v bolnico Izola, verjetno gledam hodite, ker nekaj še mladi. Pa dobro pogledate, tist breg pod bolnico je cel nasejen z novimi trtami, ker tam je bilo nekaj hektarov izruvanih trt, se tudi bomo naprej videli. Najbolj nevarna bolezen v vinske trte v Evropi, zagotovo. Prenašajo pa žuželčji prenašalci in najdemo tudi na kakšnih drugih rastlinah. In zato, da vam ponazovim tole iz Izole, kako se ta bolezen širi, smo spremljali 4 vrste v vinogradu, ki smo jih res šteli, ostale smo pa bolj opazvali. In to je bilo prvo leto, smo najeli nekih 24 okuženih trstov z bolezenskim znamenji. To je bilo pa drugo leto, vse, kar je modro, so na novo okužene rastline v enem letu, vse, kar je črno, so že mrtve, tiste, ki smo jih eno leto prej videli, da imajo bolezenska znamenja, so drugo leto že odmrle. In če smo recimo v prvem letu imeli 1,4% v celem vinogradu simptomatičnih rastlin, smo jih imeli naslednjem letu 60%, skratka, iz 26 na 1060 je šlo v naslednjem letu. Posledica je bila, da so celoten vinograd mogli izkrčiti, ker bi sicer mi tako samo sebe crknul. Tako lepa zgledanje. To vse je prodajal. No, in zakaj določamo rastlinske patogene mikrobe? Jih določamo, to je treba najprej povedati. Tako, kot sem povedala pri kruperju, seveda je treba določati mikrobe. Kaj pa mislite, zakaj vse? Bi to prišlo prav? Prvič, da bomo vedeli, če iz naključnih vzorcev, kdaj začnemo pač to delati, pa vidimo, da je ista stvar noter. Ja. Ampak zakaj pa je pomembno, da vemo, vidimo eno rastlino, pa je dajmo kaj uničati pa zrabo, ne? Ali kaj? Zakaj je pomembno, da vemo, katera bolezen se razvija? Da znamo ukrepati. Ja, točno, ne? Da vemo v bistvu, kaj narediti, ker, kot rečeno, ne? Lahko uničimo rastlino, ampak vprašanje, če smo uničili vir, odkot mikrobi prihajajo, zato seveda bomo vedeli, s čem imamo opravka, ne? Skratka, ugotavljamo prisotnost, zato da lahko ukrepamo, tako kot ste rekli, jasno. Potem, zato da lahko to, kot ste rekli, v semenu, ki je pravzaprav nič ne vidimo, ugotovimo, ali je seme zdravo ali ne. Ker zelo velikrat v tem primeru imamo dovolj eno okuženo seme v 10 000, pa bo epidemija na polju. Seveda nas zanima vse bolezni in lahko ocenimo, kakšna bo izguba pridelka. Potem recimo žlahniteljski programi, če žlahnimo rastline in križamo med sabo, seveda bomo to zdravimi rastlinami delali na polnimi. Za preprečevanje vnosa, recimo tako, kot smo rekli pri krompirju, ki pride čez meje, in seveda za različne škodje. Zdaj določamo pridoločanje teh mikrobov v laboratoriju, imamo pa lahko različne strategije. Ena strategija je taka, da pogledamo, kako te mikrobi pravzaprav
njihov profil, nekih celičnih komponent, česar koli, ne, njihove nukleinske kisline, proteinov, lipidov, ali pa izdelamo specifične reagente, ne, tako kot recimo pri človeku določamo AIDS, se lahko odločimo, no, mi bomo pa zdaj določali bolezen, ki povzroča hrušovši ožig, ne, in bomo izdelali protitelesa in bomo testirali vzorce, pa bomo videli, kjer je pozitivno, kjer je negativno, ne. In zdaj te metode lahko temeljijo tako, da to je sigurno ena od najstarejših, ne, najenostavnejših, opazovanje bolezenskih znamenj in ta opazovanje bolezenskih znamenj je lahko tudi na nekih rastlinah, ki nam služijo kot indeks, test, kot test v testnih rastlinah. Lahko gledamo tipično morfologijo, recimo v bakterijah ali pa tudi pri virusih z elektronskim mikroskopom. Lahko pogledamo beljakovine, kakšne beljakovine ima posamezen mikrob, ker vsi mikrobi imajo beljakovine, vključno z virusi, razne viroide, kar sem preobranila. Lastnosti nukleinskih kislin, no, nukleinske kisline, dedni materijal, DNA, RNA, imajo pa res vsi mikrobi, ne. Pa seveda še potem sestava maščobnih kislin pri tistih, ki jih imajo in različne metabolne značilnosti. No, pa zdaj, če pogledamo pri bakterijah, kaj uporabljamo, ne, kot rečeno, bakterije, lahko označimo jih z različnimi barvili, recimo fluorescenčnimi barvili, pa jih vidimo pod mikroskopom, seveda fluorescenčni, lahko jih vidimo na gojiščih, lahko jih vidimo na rastlinah, recimo z našim vzorcem nabodemo mlado hruško, pa vidimo, kako bakterija začne se razmnožiti in zleze ven iz hruške in takrat je idealna, potem lahko naprej delamo, kar vidimo. Pri virusih smo nekoliko bolj omejeni, vedno potrebujemo elektronski mikroskop, kadar želimo virus videti, lahko pa uporabljamo razne testne rastline, pa veliko molekularnih različnih testov imamo na voljo. No, test patogenosti za hruško sem že povedala, ponavad vzorček iz rastline, ki jo testiramo, bodemo, naprimer, zdravo rastlino in potem gledamo, kaj se dogaja. In tukaj vidimo, da bakterija povzročila venenje, to je pa zdrava kontrola. Različni, zdaj govorimo o teh klasičnih metodah, ne, pač bakterije govorimo na gojiščih, to praktično vsi vemo. Še vedno se dela veliko take diagnostike tudi za humane bakterije, ne samo za rastlinske. No, mikroskop smo že omenili, razne metabolne aktivnosti. No, novejše metode pa temeljijo na analizi nukleinskih kislin v glavnem. In zdaj vam jaz tehle zadev ne bom zelo natančno razlagala, ker mislim, da lahko na koncu mene duše kakšno tako stvar vprašate, zato da ne bom pač preveč dolgovezna. PCR v realnem času je pač način, če določamo nukleinske kisline, dedni material od mikrobov, potem moramo seveda ta dedni material tako pomnožiti, da ga lahko vidimo. In zato je bila za ta pomnoževanje nukleinske kisline podeljena Nobelova nagrada, ker samo na tak način mikrobe res lahko dobro zasledujemo. No, to so pa v bistvu tudi molekularne metode, s katerimi pa lahko na enem objektnem stekelcu določimo, če želimo tudi do 10 000 različnih mikrobov, ampak tipično pa to delamo tam nekje med 15 in 30. No, lahko si pogledamo tudi, lahko vežemo tudi našo probo, recimo fluorescenčno, kakšno drugo probo na mikrobe in pogledamo pod mikroskopom, kje se nahaja, tle so recimo v laskih, virusi v laskih na listu. Ali pa virus označimo z fluorescenco, tako da naredimo rekombinantni virus, pa potem gledamo, kako se po rastlini premika, tudi to lahko naredimo. Če odgovorimo na vprašanje, kako se mikrobi prenašajo med rastlinami, lahko rečemo, da recimo drž, toča, veter so tako zelo, zelo enostavni načini za prenos, naprimer bakterij. Z razmnoževanjem rastlin seveda to tudi gre. Še posebno so rastline, ki jih razmnožujemo z njihovimi vegetativnimi deli, to se pravi recimo z gomolji, z potaknjenci. Če ne gre preko semena, se bolezni izredno hitro širijo. Različni insekti so zelo, zelo pomembni. Se hranijo na rastlini in ponavadi recimo listne uši imajo bodalo, ga zabodejo v list, pri tem se okužijo z mikrobi, ki so v listu in potem grejo na zdravo rastlino in prenesejo recimo bolezen. Različne glive v tleh, različne nematodi, to so male listice talne, z obrezovanjem naprimer,
z telodom, to so vse najrazličnejši načini, kako lahko mikrobi krožijo med rastlinami. Kakšen vir so pa okoljske vode? S temi gre res hitro, zelo dober. In odkot pridejo mikrobi v vode? Lahko iz rastlin, ki rastejo ob vodi, to je recimo primer za to bakterijo na gomoli, o kateri smo se pogovarjali, potem iz različnih kompostnikov, ne? Iz razpadajočega materiala, iz hlevskega gnoja, nekateri tudi rastlinski celo iz kanalizacije, ker obstajajo virusi, ki preživijo prehod preko prebavnega trakta. To seveda vsi vemo za humane viruse. Ne? Tam enkrat januar, februar se začnejo razne okužbe, rotavirusi, norovirusi in tako dalje. In to otroci prinašajo iz vrtcev, ponovadi gre to zelo hitro. Ampak recimo, ko smo imeli poplave, koliko je to nazaj, ani 5 let, so bile tiste velike poplave, takrat so bile recimo železniki. Ne? V Črnučah je bila nekaj dni voda, ni bila pitna, to so ugotovili sicer po bakteriološki sliki. Ampak mi smo takrat tudi viruse not pogledali in so bili seveda je bila voda tudi kontaminirana z različnimi virusi, ki povzročajo prebavne težave. In so seveda lahko za majhne otroke, pa za starejše ljudi tudi smrtni. No, skratka, iz teh virov pridejo mikrobi v vodo in potem seveda z namakanjem, škropljenjem pridejo naprej, okužijo lahko rastline. In ali lahko z sorazmerno kompliciranimi metodami, ki smo jih vseh preogledali, ki jih pač upravljamo v laboratoriju, gremo tudi kar na polje in tam naredimo analizo? Odgovor je lahko. In tako diagnostiko na terenu smo tukaj delali za mikrobe zdravljenega vodotoka, kjer smo zaželeli skoncentrirati kar je v vodi, kar je ponovadi zelo razrečeno. In potem tudi določiti, ali imamo mikrobe tam, ali jih nimamo. No in to se pravi iz vzorčka vode, pač treba najprej vzorec malo prefiltrirati, potem ga pa skoncentriramo in zmerimo, to so pač posebni koncentratori, ne, filtri, s katerimi skoncentriramo mikrobe, zmerimo in potem zberemo ta pravo frakcijo. In potem moramo seveda narediti tudi analizo te frakcije, ki smo skoncentrirali naše mikrobe in to delamo z tem poniževanjem dednega materiala nukleinskih kislin, to, kar sem prej omenila. A je to vsem jasno? Ja, rečno. No, iz tistega vzorčka moramo najprej to nukleinsko kislino izolirati in potem jo pomnožiti. Pomnožimo v takih posebnih aparaturah, ki jih lahko imamo na terenu ali pa v avtu ali pa pač zelo enostavno. Zlato trsno rumenico smo že omenili in to je toliko pomembna bolezen za Evropo, da recimo v Franciji, kjer imajo že 50 let, se borijo z njo še vedno in v lanskem letu so recimo uničili 100 hektarov zaradi te bolezni. Tako da je zelo, zelo težka in zato ni čudno, da smo v bistvu prav na tej bolezni se začeli ukvarjati s tem, a gre lahko inšpektor kar na polje ali pa velik proizvajalec pa kar tam pogleda rastlino, ki vidi, da ima take sumljive liste, kot je tlele, naprimer, a je vzrok za to zlata trsna rumenica ali mogoče kakšen bolj manj nevaren virus ali mogoče čez kakšen drug vzrok, ker to je vedno lahko. To so recimo listi. In zato se razvija v okviru dveh projektov metode, kjer pa lahko to naredimo res hitro. Recimo v 10 do 30 minutah je cela analiza končana. Če vam recimo ponazorim, kako tečete v laboratoriju zato potrebujemo cel dan, oziroma še recimo 2 leti nazaj smo potrebovali 3-4 dni, da smo identificirali, pa gre za zlato trsno rumenico ali ne. Zdaj smo pa že tukaj, v 10 do 30 minutah. Tako da pravzaprav, ko izgleda in tako čist mečkena aparaturca, da jo vidimo. Pa to prilagojeno samo za diagnostiko te bakterije ali to za druge? Zdaj se razvija že zelo, zelo veliko različnih testov. Recimo za rotavirus vem, da je že razvit. Za to bakterijo, mi smo tudi za nekaj drugih rastlinskih virusov bakterij. Ni umetno. Kalicije? Za kalicije nisem sigurna. Ampak bi skoraj rekla, da ja. Ker je test
Če je zarota narejen, pa bo ta virus jih je velik problem, ker imamo toliko različnih genotipov. Ne? In če je zarota narejen, potem je verjetno tudi zaostanje, ampak ne bom zdaj le nakladala. Je pa res hiter test, ki pokač beremo, vidimo fluorescenco, ki se poveča, ne? Če je prisotna naša tarča in potem lahko signal še zmerimo tole Merkin temperaturo, to se pravi ena določena lastnost nukleinske kisline, ki nam pove, da gre za pravo tarča. To so pa take male aparature, ki so takole velike mečke na njem. Kot rečeno, v nekaj minutah, no in zdaj, trije dodatni testi so bili že razviti za različne bolezni in delajo se pa še razne miniaturizacije tega. To je recimo tak test za ugotavljanje nosečnosti. Ne? Ampak tukaj le ugotavljamo lahko samo serološke lastnosti, proteine, ne? Ki pri določenih mikrobih ne pridejo poštev, je pa metoda bistveno manj občutljiva, kot če pomagljamo v nukleinske kisline. Zato se pač razvijajo v molekularne metode. In končno, kakšna je povezava med rastlinami in humanimi virusi? Kar velika, ne? Rekli smo, da imamo v vodi najrazličnejše mikrobe. Tako tiste, ki povzročajo bolezni na rastlinah, kot tiste, ki povzročajo bolezni pri človeku ali pa živalih. Seveda smo sprej ugotovili, da te vode predstavljajo vir za namakanje pol in zaradi tega, ker so to zelo, zelo stabilni virusi, se v bistvu te virusi nahajajo na solati, na pač različnih predelkih, ki jih potem uporabljamo. In en od največjih verov za epidemije v zadnjem času so maline. Zato, ker jih večina ljudi ne pere ali pa težko se jih pere. In v velikem, recimo zdaj ugotavljajo, ne, da so, če pogledamo malo, kolega mogoče kaj več lahko tem povedal, ampak če pogledamo zakonodajo, v Evropi nimamo zakonodaje, po kateri bi obvezno določali humane viruse v vodah. Amerika jo pa ima. In pač to zavedanje, da je zelo, zelo veliko epidemij v zadnjih letih bila posledica ali uporabe kontaminirane vode, ali pa uporabe kontaminirane zelenjave, prihaja do tega, ne, da se začeli razmišljati tudi o... To je bil problem kalčko, pa je kumar. Tako je. Sam takrat kumare niso bili nič krive, ne? Žalostno je resnično. Žalostno pa resnično, ne? Ampak seveda, to je možno, ne? Ker se pač namakanje se vrši in ne, zato je tako fajno termo solato, ne? Kot rečeno, maline pa ne tako zelo velikrat, ne? Tako jih imamo radi. No, vse, zadeva je taka, ne, da je pa hiter skos. Kako? Je pa hiter skos. Ja. Če je telo v dobri kondiciji, ne, potem grejo res skos. Če je pa telo oslabljeno ali pa imunski sistem oslabljen, ne, potem pa prihaja do razvoja bolezni. Tako da vse se ne moramo čisto vsega izogniti. Ne. Fajn je pa, da se izognemo tam, kjer je pomembno, v bolnicah, v vrtcih, v šolah, domovih onemoglih in tako naprej. Ne. Ali pa recimo na onkološkem inštitutu, ne, ki ima popolnoma imunske sisteme razsute. Ne. Tako da, jaz pravzaprav sem zaključila, ker sem nekako imela navodilo, da v pol ure ne, tam nekje predavanje pripravam. Se pa rade bolje vrnem na katero koli tistih točk, pa jo malo bolj natančno razložim, če koga kakšna metoda bolj natančno zanima ali pa kaj drugega takega, bom seveda z veselom odgovorila. Ta lamp metoda je tako enostavna, imamo tako mečkane mašince, zdaj se res taka mašina se zdaj dela, ker lahko roki držiš za tega, ker za razliko od pomnoževanja s PCR, kjer gre za nihanje temperature in moramo imeti v bistvu zelo natančno aparaturo, kjer lahko se sorazmerno hitro spreminjamo temperature od 60 na 90 in tako naprej. To teče vse pri isti temperaturi, to se pravi, da je mnogo bolj enostavno inštrument za izdelati in je seveda tudi veliko cenejši. Za razliko od klasičnega pomnoževanja, v bistvu temelji na tem, da se ligacija izvrši in potem so drugi encimi, ki začnejo pomnoževati tarčo.
In ta primary, ne, pravzaprav ti začetniki, ki se gor vežejo na tarčo in se ponožujejo, imajo pa fluorescentno barvilo. Ne, in zato se tudi z enostavnim fluorimetrom odčita rezultat. Ne. Tako da v resnici gre zadeva sorazmerno zelo hitro, ker je reakcija zelo, če okrepo, več produkta dobiš kot specialni, ne, zelo učinkovita. In to je to. Seveda ni toliko občutljiva kot PCR v realnem času, je pa toliko občutljiva kot klasična PCR. To je bilo kar zelo lepo. To je pa lažna tudi? Tako kot pri vsaki metodi je treba narediti validacijo, da vidiš, ne, ali je metoda dovolj občutljiva, ali je dovolj specifična, to se pravi, ali določa samo našo tarčo, ali določa še kaj drugega. Recimo pri bakterijah je to zelo velik problem. Zato, ker v bistvu poznamo tam med 1 in 2% vseh bakterij, ki so, to je ocena, ne, ki se nahajajo v okolju. In je zelo težko sprobati proti velikim številom drugih netarčnih bakterij. Ne. Zato se poslužujemo takih stvari, da vzamemo vzorce, naprimer pri vinski trti iz različnih krajev. Izoliramo mi bakterije iz rastline, pač na tisto mikroflor, potem primerjamo in tako naprej. Ne. Tako da metoda je zelo občutljiva, kot PCR, ne? Je lahko občutljiva in lahko je specifična. Je pa to stvar validacije, ne? In pač to treba narediti dobro. Jaz imam bolj kmečko vprašanje, če najdeš rastlino, ki je poškodovana ali prizadeta, kaj z njo? Ja, to je pa zdaj to, ne? V bistvu moramo vedeti, od česa je poškodovana in prizadeta, ne? Zelo velik. Kam greš s temi listki? Aha, kam greš, ja. Zdaj, takole, ne, v Sloveniji obstaja več takih diagnostičnih centrov. Eden je Nacionalnem inštitutu za biologijo, to je pri nas. Eden je na Kmetijskem inštitutu v Ljubljani, to je Ljubljana. Potem imamo enega v Novi Gorici, to so pa te zavodi, kmetijsko-gozdarski zavodi, ki delujejo v okviru Kmetijske zbornice, v Mariboru, v Novem mestu. Potem imamo pa še Inštitut za hmeljarstvo in pivovarstvo, ki ima tudi diagnostični center, tako da v bistvu regionalno je več takih centrov, kamor se da obrniti. Ne? Zdaj pa seveda, če odneseš to eno diagnostiko, bo seveda zadevo pogledal in diagnosticiral, kaj je s tisto rastlino, recimo. Kaj pa, recimo, ko vidiš, da je prizadeta, pa jo porežeš, kaj pol z njo? Na kompost, ja. Ne, na kompost, ne. V smeti, ne. Ne, važno, kaj je. Oprat, če gre za virus, potem v večini primerov lahko daš na kompost. Ampak ne po vseh. Ker nekateri virusi, recimo virus mozaika tobaka, je prvi virus, ki smo ga videli z elektronskim mikroskopom. Na svetu med vsemi virusi. Nobenega humanga nismo prejeli. Ker je tako neverjetno robusten, da ko tobak požanjejo, posušijo, naredijo, zrežejo tiste rezance, a ne, zato da potem cigarete naredijo. In ko pokadimo cigareto, je še vedno DNA v tistem papirju in ga lahko še vedno določimo. Cigarete lahko uporabljamo za pozitivno kontrolo, tam je pa virus krasen. Tako da recimo na farmah oziroma na poljih, kjer pridelujejo tobak, to je recimo v Evropi, Francija, eno tako mesto, kjer je tega veliko, ne. V bistvu je zelo, zelo, ne smejo kaditi, ne. Kadilci ne smejo kadilci, ne. Ker dejansko jim kužijo praktično polja. Ne. Tako da dejansko je uničenje take rastline delič najboljša odločitev. Če gre za bakterije, pa sploh, ker v bistvu zelo enostavno potem se naprej širi. Ampak uničiš jo, jo pokuriš, skuriš. Ja. Recimo hruša v žike, to je edina pametna solucija. Fitoplazme, vinska trta, ne? Ja. Se pa med sabo prenašajo fitoplazme iz rastline v rastlino samo s pomočjo žuželke. In če mi v bistvu porežemo trto, ki je brez listov, ne obstaja nobene niti teoretične možnosti, da bi se iz tistega debla prenesla bolezen na drugo rastlino. Jih pa ruvajo, ne? Zato, ker lahko na novo zrastejo. No, kaj pa tam, kjer je rasla ta trta, smeš spet posebej? Ja, pa v tem primeru lahko. V primeru fitoplazme lahko.
Pri krompirju ste pokazali, da ga zakoplje v zemljo. Tam še vedno preživi. Te jame naredijo tako, da jih v bistvu se točno določi, kje smejo delati. Ne? To so v bistvu področja, ki imajo glino, to se pravi nepropustno plast in potem naredijo zelo močne, močno dno iz zelo debele plastike in potem to noter zakopljajo in zasujejo. In po določenem času bakterije umre, ker nimajo v bistvu več živega gostitelja. Tako da to je možno, ne? To je možno narediti. Ali pa sežigalnice, v drugem možnosti. Ali pa dajo nazaj na lage, ko odpelje v Bosno, to se pa največkrat zgodi. Mislim, to nismo mi, ne, ampak... Tudi če pride iz Egipta. Tudi če pride iz Egipta, žal. Nažalost. In žal slovenska inšpekcija, tudi to se pravo spodbuje, tako še zdi. Daj, to ne vem, če spodbujejo, ampak definitivno imajo vpliva na to, ne? Ha. Zmenil se, da ne gre na razgovor, pa je stari še. V državo ne smije, v Evropsko unijo ne smije. Ker na Luki Koper v bistvu dela kontrolo za celo Evropo, ne? Ko enkrat pride čez mejo. Kako? Da pa dela Luki Koper. Vito sem italijanska inšpekcija. In kako pogosto? Ja, tako kot je predpis, se to pa je predpis. Tremi leti so malo, da se zmenili strinsko pravko, da drugače vpeljali zadevo in bi se zelo zelo slabo. Tale odnos? Zdaj za Rostonijo ne vem, za krompir se verjetno kontrolira, pa za druge stvari pa... Ja, tiska je predpisa, ne? V bistvu... Grozljivka, no, tako bom povedal. Ja, za... Malo preveč vrčujemo v nas. To pa se strinjam, zato ker je, mislim, da je zdaj manj kot 30 fitosanitarnih inšpektorjev za celo Slovenijo, za vso predelavo. Prosim? Luk je samo ena. Kaj pa kaj na dopustu? Ja, ima zamenjavo, ne? Samo v bistvu so za celo predelavo, za vse, kar pride po zraku, po vlaku, po ladjah, po zlobi, zlobi, če tako povedi. Samo je pa nekaj treba vedeti, ne, konkretno za tole bakterijo, pa nadzor ni slab, zato ker Slovenijo še vedno nimamo. Ne. Mi smo dve najdbe, ki sta bile obe odstranjene in to je še kar uspeh. Ne, recimo, zelo veliko države kuženih, Slovenija pa nima. Kako je v Sloveniji, kot je pomembno? Kako? Ja, recimo, ne, za tak del, ki je del vedno. Se pa strinjam, ne, nadzor je pa, je kakor še nje. Ne. Vsi se trudijo verjetem po svoje. Ja, recimo brzlati trsti rumenici je bila prvič najdena leta 2005. To je bilo na debelem rtiču, v debeli rtič, to prvo je bilo po Kopru, no tam pač, ta primorski del. In takrat je bila najdena ena rastlina in to je bilo potem v bistvu izsekan in potem je bilo dolg časa mer. Ne? Ta zlata trsta rumenica je zelo, zelo zanimiva zgodba. Imamo že 50 let v Evropi, začela se v Franciji in prenašajo ameriški škržatek. Reče se mu pa ameriški, ker je prišel z Amerike in ga prej ni bilo v Evropi. In vsi so bili mnenja, da je ta bolezen prišla iz Amerike, z ameriškim škržatkom. In to mnenje je prevladovalo do zadnjih 5 let. Ko so končno ugotovili, da bolj so iskali v Ameriki to nesrečno zlato trsto rumenico, jo niso našli. V Ameriki te bolezni ni. In potem so začeli gledati okrog in so ugotovili, da so obstajajo, ker dolg časa je veljala dogma, da je ta bolezen samo v vinski trti, da ne napada drugih rastlin, ker imamo dva zelo podobne bakterije. Eno črni les, eno zlata trsta rumenica. Fitoplazma, ki v bistvu povzroča črni les, lahko okužuje ogromno različnih rastlin. In vemo, da lahko trta se okuži iz narave iz drugih rastlin. Zlata trsta rumenica je poveljalo, ne samo vinsko trto okužuje. Pa so ugotovili, da je tudi na Srubotu. Večkrat kasneje smo ugotovili tudi v Sloveniji, da tudi na Jelšah. Pa smo vzeli Jelše iz čisto različnih koncev Slovenije, naprimer iz Bohinja, 70% Jelše je bilo okuženih. In ugotovili smo, da je lahko prenašal tudi druge žuželke. In na koncu smo ugotovili, ne, da je ta ameriški škržatek krivec samo zato, ker se je pojavil v Evropi in razmnožil, in ko je prišlo do okužbe trte, recimo, da je po slučaju iz Jelše ali pa iz Srobota prišla bolezen v trto, je on to tako strašansk hiter razmnožil po rastlinah, ker se hrani izključno, praktično razključno na vinski trti. No, se pravi, da imamo en
slučaj, ko pride iz ene rastline v naravi na vinsko trto, to je res slučaj, ker dobrih prenašalcev ni in recimo ta ameriški škržatar to ne zna prenesti iz jelše bolezni na vinsko trto. Imamo ga drugega prenašalca za to. In zelo je neefektivno. Ampak ko se pa ta slučaj zgodi, takrat pa prenašalec naredi v bistvu se svoje. Tako da vse epidemije so od tega, da pride nova bolezen, ali pa nov prenašalec te bolezni, ali pa celo nov gostitelj. Ne? V bistvu epidemije niso naravno stanje. Naravno stanje je tako, da povzročitelji bolezni živijo na ravnovesju za svojimi gostitelji. Oni jih noče ubiti, zato ker zgubijo v bistvu gostitelja. Ne? Ponavadi živijo, dalj časa so skupaj, manj se to pozna na rastlini, če je, ali pa na človeku, ne? Tako evolucijsko, če je rastlina okužena. Zdaj pa, recimo, Slovenija pač nima bez gnoja. To pa bo lastne vode. To je točno bil tuške, da to odzira. Pa lastne vode prenašajo mikroorganizme iz, iz enih delov in druge in to je lahko, bom rekla, okužba. Ne? Velik vir vnosa tujerodnih organizmov. A se to dela kot na kontrolu, da teh izkustev bila kot naravi, ki postopajo? No, pa Evropska unija. Ne, da bi jaz vedela, je pa treba vedeti, ne, da recimo kokosove palme, ne, so bile tudi originalno zelo na enem omejenem delu sveta in potem, ker kokosi tako zelo dobro plavajo, ne, so se v bistvu razširili. Tudi naravno se še zelo dogajajo. Slava po župan. Kaj smo na čase knjepta? Ja, to skoraj nekaj vprašam, če sem vprašam, rekli ste prej, da pač ni bih škropil pa tega, da bi znali take stvari zajeziti. A to čisto na splošno velja, da ni druge sanacije, kot recimo, ne vem, omejiti ali pa zažgati ali pa zakopati? Ali to sem rekla o tem, kar smo se zdaj pogovarjali. Ja, ja. Zelo veliko glivnih povzročiteljev bolezni, razne peromospore, pa zelo veliko tih plesni različnih lahko škropimo. Uh-huh. Lahko pač jih eliminiramo na tak način spravno. Ne? Poznamo različna sredstva za to, bolj ali pa manj ekološko sprejemljiva, ni to zdaj. Ja, vseeno, ja, ampak ja. Različne možnosti. Pri bakterijah pa ne. Ja, v bistvu antibiotike so uporabljali, pa so prepovedani, pa še to antibiotik lahko uporabljaš zato, da se hrušev žik ne širi. Pa rastlina okužena, pa ni variante, kako bi drevo prepariral, da bi pobil tiste bakterije noter, recimo. Ne. Velja tudi za zelje in za te druge. Ne. Pri virusu je pa virus v bistvu tako vpet v celične delitve, celični metabolizem, da praktično ni snovi, ki bi ubila samo virus, ne pa tudi celice. V teh primerih, o katerih sem zdaj govorila, doktor Jojboli nima zdravila. V mnogih drugih, kot so recimo insekti, žuželke različne, ne? Ali pa gljive, pa ima. Ali pa celo nematode. Zelo okoljsko ne spremljivo. Lahko še eno vprašanje, ni samo vprašanje, pač čisto vse verjetno je malo neumno, ampak takrat se spomnim, ki je bil ta hrušev žig. Ko se je razpasil po Gorenjski, pa ne vem, ki je še vse, je bilo povsod tist, zdaj pa je treba, ne vem, pol sedenjaka požgati, zato da se naprej ne bo širal. Ne vem, a bi pomagali, ok, zažgati je treba en del, ne, ampak s tem še zmeri ne vemo, a smo vse zajezili, ne, ne. Da se, ne vem, toliko pa toliko naprej od tistih dreves, ki jih mislimo požgati že prej, ne vem, ali en polivinil napelje, ali ne vem, čisto še na taka neumna rešitev, ko vsaj za nekaj časa mogoče zajezi, ali je to čisto strpezi? Obstajajo rešitve za to, da se prepreči prenos, ker največ prenosa se zgodi med cvetenjem, čebele recimo, ne? Uh-huh. Selitev čebele takrat prepovedana, iz tistih območij, kjer je, na tista, kjer ni bolezen prisotna. Uh-huh. Potem pa se lahko uporabljajo ene druge bakterije, ki sicer so nenevarne in živijo v naravi, in zasedajo prostore. Ne? Če se v pravem trenutku s temi bakterijami poškropi, zasedajo površino in potem ta patogena bakterija ne more več dostopati.
Zdaj, a bi lahko kaj s polivinilom naredili, tako strašno dobro brez držav, ne? Ne, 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 se, mislil sem polivinil kot prispodobo, tako kot ste zelo rekli, pač bakterije ene, da zajezimo. Potem pa seveda vpliv na to, da so rastline bolj odporne, ne? Tako kot pri ljudeh, ne? Če fajn fitness delamo, pa veliko zelenave jemo, pa dobro spimo, pa tako naprej, ne? Načeloma smo bolj odporni, pa se težje okužimo, ne? Pri rastlinah tudi lahko dvignemo odpornost, ne? Lahko dobimo tudi gensko spremenjene. Tega nočno. Nočno. To je pa treba se vprašati včasih. Ja. Imamo primer recimo koruznega hrošča. Koruzni hrošč je nova bolezen v Evropi, ki je približno 10 let jo poznamo, ta pa je prišla z Amerike. In zato, da lahko koruzo gojimo tam, kjer se hrošč namnoži, moramo najprej seme res dobro namočati v insekticidu. In potem, ko ga sejemo, je zelo dobro, da to še enkrat ponovimo. In potem, ko koruza raste, skratka, tri tretmaji zelo, zelo zelo, zelo močnih insekticidov se uporabljajo. Tam, kjer so hoteli najbolj dobro zaščititi, so kar z letalni škropili insekticide. In v takem primeru se pa je treba vprašati, kaj je večja škoda. Uporaba kemikali, ne, vstop v potalnico ali sprememba enega gena, ki povzroči, da je rastlina odporna. Ali pa aflatoksini, ki nastanejo, če vas prepuženi. Ne, tako da... še bolj toksini. Genska tehnologija je... po glavi zase. Je, po moje, primer do primera, zelo težko se odločimo, ali pa ne. Po moje, ne. Vi mislite, da ne? Zdaj, jabolka, ki ne potemnijo, ravno ne bi skladili. Tako? To je nekaj novega, da glih sem en dan nazaj prav. Nekaj razvidi so nekaj jabolka, ki ne potemnijo v hodarcu. Pač nekaj gen so... Ja, ja. No, ogromno je različnih neumnih in pametnih rešitev v genski tehnologiji. Zato sem pa rekla, da po moje, če tako kot pri vsaki tehnologiji, če se odločamo a priori ja ali pa a priori ne, nismo kaj veliko naredili. A je res tako važno, da jabolko ne potem, po mojem. A je pa res tako važno, da ne pojem me nekile pesticidov med tem, ko jem eno zadevo, sto mogoče ja. Mislim, recimo, gensko spremenjena soja čist ne je pomembna za Slovenijo, to pa res naravno. Soje praktično ne gojimo razen nekaj vrtičkarjev. Se ne bomo pa z gensko tehnologijo ukvarjali. Pri koruzi pa ne vemo več, ne? Ali to pametno, da to ne pametno. Ali pa recimo spreminjati barve rastlin, to mogoče ne treba. Še kakšno vprašanje mogoče? A so točno bakterijski toksini, ki so v bistvu zadnjem času bolj navdajati na oči? Bakterijski toksini, seveda so. Prav zato glivni toksini, ne? Alfa toksini, hafla toksini so glivni? Plesni, ne. To so plesni, ne. Bakterijski toksini, rastlinske bakterije same po sebi ne tvorijo toksinov, ki bi bili lahko škodljivi za človeka. Zelo velikrat pa spodbudijo rastlino, da začne tvoriti alkaloide. In tis pa ni v redu, ne? Tako da dejansko je fajn, da ne jemo gnilih jabolk, ne? Da jih ne obrezujemo. Ne zaradi bakterije same, ampak zaradi tega, kako se rastlina odziva, ne? Recimo, vem, da so umaknili iz prometa eno novo sorto krompirja, ki ni bila narejena z genskim inženirjem, ampak s klasičnim, ker je imela zelo visoko vsebnost alkaloidov v gomolju. To se pač lahko zgodi. Tako da, drugače pa pri bakterijah nimamo nekih strupov direktno, ki bi vplivali na človeka, pri rastlinskih. To je še diagnostika na alkaloide spostavljena sredenja? Diagnostika na alkaloide lahko se naredi, če se jo da. Ne bi pa jaz vedela, da je to avtomatsko, to pa sigurno ne. Mislim, ni nekega uradnega nadzora. Je pa tako, da Slovenija se zelo drži na vodil Evropske unije, kar se tega tiče. Tudi je po komandi, ti so nekaj. Tis, kar gre po komandi, ti snarbimo takoj. Tudi imamo projekt iz EFSA.
Kdo pa dela alkaloide Slovenije? IBZ dela ali tudi vi delate? Mi ne delamo alkaloidov, mislim, da je pa kmetijski inštitut nekaj delo, kot je kemijski inštitut, kmetijski, ja, kemijski. To je pa po moje to. Noben ne dela tega v okviru uradnega nadzora. Tudi na 14 neš. Ti bi rekla. Kako? Bogi. Ne vem, če vam dela kaj. Mislim, ne, da bi jaz vedela. Smo izčrpali temo? Ne vem, še kakšno vprašanje. Drugač bi je še za en aplavz, lepo prosim. Hvala lepa za vse diskusije in za vprašanje, ker je več zanimljiv, kaj ste vprašali. In za pozornost. Ja, se tudi zahvaljujem v imenu mikrobiološke, slovenskega mikrobiološkega društva pa Hiša eksperimentov. Pa seveda vabim na naslednje predavanje, kako bo verjetno na naslednjemu mesecu. To bo še nekaj videl hero, pa kako se še dogovarjam. Spremljajte nas, pa upam, da se še kaj... Nisem se spomnila zdaj še eno. Ja, še povedi. Prepustim. Mikrobiološki slovar se enkrat izdal. Ja. Mikrobiološki. Kakšen ponatis, ali pa razširjen, tega je... Ne vem. Ne vem, ker nisem bila neco avtori, pa ne ima se kaj pripravila, ali se ne, pa nisem sigurna. Kar velik izrazov se da dobiti na društvu biokemikov, kjer ni mikrobiološki slovar, je pa biokemični, ampak ima zelo, zelo velik izrazov. Društvo ali terminološka komisija? Terminološka komisija pri društvu biokemika. Tako da dostop je lahko iz spletne strani inštitutu Jožef Štefan ali pa iz društva. Ali pa če se kaj vtipno, pa se tudi pride. Tako da za mikrobiološki slovar pa nisem. Wiley, Maja, kdo treba? Kdo? Wiley, v Leščku. Raz. Kje se ga kup? Preko internet. Mislim, da je tudi Wikipedija v tem segmentu kar v redu. Vemo za Wikipedijo, da ni potrjena, ampak določeni segmenti so kar zelo v redu. Pa še nekaj sem pozabila povedati, če koga zanima, 10. oktobra imamo dan odprtih vrat v Nacionalni inštitutu za biologijo. Lepo povabljeni. Vsako leto, takrat, ko poteka festival znanosti, no, mi dali prvi.